Opičje koze so v preteklih mesecih skrbele za naslovnice predvsem afriških medijev, sedaj pa se je bolezen preselila na visoki sever starega kontinenta. Vi har också nu under eftermiddagen. V sredo smo potrdili, da se je na Švedskem pojavil bolj resen tip monkeypoxa, poimenovan klad One. Zadevo seveda preučujemo z vso resnostjo. Det är förstås någonting vi tar på allvar. V fallet je det första. To je prvi primer opičji koz tip klad 1, ki je diagnosticiran izven afriškega kontinenta. Obolela oseba se je okužila med bivanjem v Afriki, ker je trenutno velik izbruh mpoksa. Že predtem je Svetovna zdravstvena organizacija svarila, da bi se nova in bolj nevarna različica opičjih koz lahko razširila iz Afrike po svetu, po potrditvi prvega takšnega primera v Evropi pa napovedala, da se bo širjenje mpoksa nadaljevalo. Isti tip opičjih koz, ki so ga diagnosticirali na Švedskem, so že lanskega septembra zaznali v Demokratični republiki Kongo, kjer so opičje koze od začetka letošnjega leta terjale visok smrtni davek. Virus je prizadel skoraj vse naše province in glede na zadnje epidemiološko poročilo je v naši državi 15.664 potencialnih primerov opičjih koz, doslej pa je umrlo 548 ljudi. Še bolj zaskrbljujoče pa je dejstvo, da nihče ne ve, koliko žrtev bodo opičje koze odnesle v sosednjih Burundiju, Keniji, Ruandi in Ugandi. Menimo, da smo dobro pripravljeni za diagnosticiranje, izolacijo in obravnavo ljudi z mpoksom, kar bo potekalo na varen in učinkovit način. Dejstvo, da skrbimo za okuženega pacienta, ne predstavlja grožnje celotni populaciji. Tudi Evropski center za preprečevanje in obvladovanje bolezni je to tveganje ocenil kot majhno. Virus mpoksa naj bi se v prihodnjih dneh razširil po Evropi, a omejevanje potovanj in zaprtje mej nista ukrepa, ki bi se že v času pandemije novega koronavirusa izkazala za učinkovita, zato ju v regionalni pisarni Svetovne zdravstvene organizacije v Kopenhagnu ne priporočajo. V DR Kongu se bodo s kozami spopadli s cepivom, kakor tudi z nadzorovanjem bolezenskih znakov na mejah in na notranjih nadzornih točkah. Virus opičjih koz so prvič odkrili prav na Danskem na preizkusnih opicah, na človeku pa so ga prvič zaznali leta 1970. Virus lahko prihaja z živali na človeka in v tesnih fizičnih stikih tudi z človeka na človeka. Bolezenski znaki so vročina, bolečine v mišicah in velike kožne lezije v obliki turov.